zadnjem času veliko razmišljam o počitku. In sicer zaradi tega, ker se mi zdi, da ljudje velikokrat zapademo v neke vrste dva ekstrema, dve skrajnosti. Po eni strani se mi zdi, da velikokrat živimo svoje vsakdanje obveznosti na ta način, da si rečemo, hit oprav, šiht povš pa frej. Kakor da bi bil ideal človeka in naš resničen mir v tem, da izstopimo, ne, da zbežimo. Ko sem na račun tega razmišljanja prebiral prvo poglavje Svetega pisma, kjer imamo poročilo o stvarjenju, sem v bistvu dojel, da je stvarjenje tako zastavljeno, da gre zgodba v tem smislu, da se stvar čezdalje bolj napolnjuje. Na začetku je nič, potem pa postopno radujejo stvari in v končni fazi imamo polnost. In v tej polnosti živi človek. In njegovo srce in njegovo telo je narejeno tako, da bi vstopil v čim večjo polnost. Ne? Se pravi, da bi si vzel en dan odmika, en dan prosto, zaradi tega, da bi doživel, da je celo življenje, ne? Tako, lepo, da je stvar krasna. Ne pa, da je moj šiht, moja vsakdanja obveznost, samo eno breme, ki se ga moram čim prej losati. Po drugi strani pa marsikjer zapada v to, da si očita, da kako si bo zdaj kar en cel dan vzel frej. Kakor da ne bi mu nič pametnega zadelati. Ne? Kaj se bojo pa ljudje mislili? To je pa nevarno, ker lahko vodi človeka v to prepričanje, da bolj ko boš delal, več boš vreden. Kar je pa čista iluzija, kar je čist zblojeno. Ne? Mi nismo vredni zaradi tega, ker čim več delamo, ampak smo vredni zaradi tega, ker smo. In ponovno, v prvem poglavju Svetega pisma imamo mi poročilo, ki je v bistvu usmerjeno v počitek. Sedmi dan Bog počiva. Ne? In zdaj, če človek, ki je šesti dan usmerjen, ne, si ne vzame enkrat dneva frej, zato da bi zauzel neko distanco do tega, kar počne, lahko zapade točno v to nevarnost, da si bo mislil, bolj ko bom delal, več bom vreden. Ne. Jaz šele takrat, ko bom izstopil iz svojega dela in bom doživel en dan prosto, bom doživel, da sem jaz vreden, ker sem. In da je to čisto stonsko. In temu ne moram nič dodati, pač pa me počitek vodi nazaj k veselju, do tega, da bom delal svoj vsakdani posel. To pa ja. Ampak jaz bom izstopil in bom videl, da moj vsakdani posel ni tist, ki mene določa, ampak jaz določam veselje temu mojemu vsakdanjemu opravilu. Evo, prijeten oddih, želim vsem.